Čisto osebno sem najbolj ponosen na vojake, ki jih imamo, na njihovo usposobljenost, na njihovo znanje, ki ga dokazujemo posod po svetu. Slovenska vojska se seveda lahko pohvali s svojo profesionalnostjo, z vsem tistim, kar je bilo v teh 18 letih ustvarjeno. Morda je težko seveda primerjati, kaj je bilo leta 91 in kaj je danes, ampak ko danes takole pogledaš, kakšna je slovenska vojska, kako smo usposobljeni, potem lahko rečemo, da smo naredili izredno veliko, da je slovenska vojska danes prava profesionalna vojska, ki lahko brez kakršnekoli zadrege stopi obok katerimkoli vojskam NATO. To seveda tudi dokazujemo povsod po svetu, na Kosovu, Libanonu, Afganistanu in še kje, nazadnje tudi v Čadu. Poleg tega lahko rečem, da je slovenska vojska usposobljena še za drug del delovanja, ki ni klasično vojaško, torej za zaščito in reševanja. Mislim, da je bil prispevek slovenske vojske pri pospravljanju ostankov letala Adrie, ki je doživelo havarijo pred veliko leti, izreden. In smo zlasti s pomočjo helikopterja in pilotov dosegli to, da je bila naloga opravljena. Kar se pa današnjega dneva tiče, pa lahko rečem, da je ta letalski miting ena priložnost tudi za slovensko vojsko, da predstavimo poklic vojaka, vidim, da je danes tukaj kar lepo število mladih. To so morda bodoči naši vojaki in zanimanje je očitno veliko. Na drugi strani je pa seveda povezava z letalskim mitingom tudi možnost, da pri mladih ljudeh zbudimo en nov občutek do tehnike, torej do izobraževanja na tehničnih šolah, ne samo na družboslovnih. Zlasti danes je poklic vojaka zelo močno povezan z tehničnim znanjem, saj praktično tistega klasičnega vojaškega znanja, ki ga morda poznamo iz filmov o drugi svetovni vojni, o Vietnamu in podobno, danes vojak ne potrebuje skoraj da na več, potrebuje pa znanja, ki so vezana na sodobno tehniko, na primer na računalništvo, na principe delovanja in seveda tak miting pomeni ravno to, torej mlade zbližati z tehniko, zbuditi zanimanje, pa tudi sama letalska prireditev je nekaj, kar ni moč videti vsak dan in ravno pogled na letala, ki izvajajo različne aprobacije, je tisto, kar pri mladih zbudi zanimanje tudi za poklic pilota.